Živjo, lepo pozdravljena na raztezovalnici. Danes se bomo posvetili sprostitvi vratu in ramenskega obroča. Pridruži se mi na blazini. Začenjamo v pozi otroka, kar se da poravnano, kolena so lahko rahlo navzven. Najprej se popolnoma vzravnaš, rahlo stisni lopatici skupaj, vendar ne pretiravamo, in ramena potiskamo stran od ušes. V vratu imamo občutek, kot da se želimo podaljšati in da smo kot rastlina, ki raste navzgor proti stropu. Brado rahlo potisneš nazaj za začetek. Jo potisneš nazaj in nato poskušaš pogledati navzdol. Prepleteš prste in nato nežno potisneš z rokami in raztezaš zadnji del vratu. Pri tem ne rabimo pretirano potiskati samimi rokami, saj že teža naših rok izdvaja raztezanje. Še zadnjič globoko vdihnemo in izdihnemo in nato se počasi roke sprostijo in vrat vrnemo nazaj v osnovni položaj. Tokrat pogledaš navzgor in zadržiš. Nato počasi dvigneš glavo nazaj na sredino. Tokrat bomo pogledali proti desni, nato sredina, nato proti levi strani. Ponovimo še enkrat in vrneš nazaj na sredino. Tokrat zaokrožimo v polkrog, z brado se skoraj da dotaknimo naše ključnice, nato počasi s pogledom navzdol zaokrožiš v drugo stran. Ponovimo še parkrat. Ko občutiš, da ti je nekoliko enostavnejše, povečaš kroženje s pogledom navzgor. Najprej v eno smer dvakrat, nato zamenjaš druga stran. In se vrnemo nazaj na sredino. Tokrat se z rokami primemo za ramena in poskušamo združiti komolce. Med lopaticami naredimo prostor in nato zaokrožiš, narediš velik krog, se nato komolci počasi sprostijo, ne dotikajo se več in se odpremo v zgornji del trupa. Nato zopet zaokrožiš, pogled usmeriš proti popku in združiš komolce. Z globokim dihom in izdihom zopet odpiraš v zgornjem delu, združi zadaj lopatice, odpreš prsni koš in ravno obratno začenjaš delati prostor med lopaticama in tvoji komolci se združijo. Ponovimo še zadnjič, globoko vdihneš, odpreš v zgornjem delu telesa in združimo komolce. Sedaj zamenjamo smer. Tokrat razpiraš vzadaj med lopaticami in gremo nazaj in takoj odpremo prsni koš, pogledamo navzgor in sedaj poskušamo združiti komolce in zopet gremo v pozo mačke, pravzaprav se to reče, da razpreš med lopaticami. Ponovimo še trikrat, ne pozabi zraven na dihanje. In še zadnja ponovitev. Nato počasi sprostiš. Tokrat z rokami splezamo naprej, še vedno smo v pozi otroka. Z rokami poskušamo raztegniti zgornji del trupa in hrbtenico. Če lahko, svoje čelo odloži celo na blazino. Zadnjico poskušaj obdržati pri svojih petah. Če ti to ni omogočeno, poskušaj kolena še nekoliko bolj razpreti. Nato usmerimo pogled navzgor proti desni roki in zasukamo skozi luknjo leve roke. Zadržimo. Tukaj lepo čutimo razteg v ramenskem obroču. Še zadnji globoko dih in izdih, zamenjaš druga stran.
pogled proti levi roki in nato zasukaš proti luknji desne strani. Še zadnjič globoko vdihnemo in izdihnemo, da to vrneš nazaj na sredino. Tokrat pogled usmeriš proti popku, razpreš med lopaticami in se spustiš v mizo. Naredimo globoko vdih, razpreš med lopaticami, naredimo mačko, delamo kar se da velik prostor. In nato z izdihom ramena potiskaš stran od ušes in pogled usmeriš proti stropu. Trtica je prav tako visoko gor. Še zadnjič globoko vdihneš, pogled proti popku, razpreš med lopaticami in nato vrneš nazaj v nevtralo. Z rokami sežemo naprej na rob blazine in se počasi s trupom spustimo navzdol. Če lahko, čelo odložiš na blazino. Zopet čutimo lep, prijeten razteg v zgornjem delu našega trupa. Še zadnjič globoko vdihneš, izdihneš in se nato počasi vrneš nazaj v osnoven položaj. Spustimo zadnjico vse do naših pet, zaokrožimo z rokami okrog sebe, prepletemo prste in jih potisnemo daleč navzgor. Še zadnjič globoko vdihneš in izdihneš, podaljša svoje telo, nato sprostiš roke ob telo. Vesela sem, da ste se mi danes pridružili na kratki raztezovalnici. Želim vam veliko dobrega počutja in da se mi še kdaj pridružite. Bodite fajn in čau, čau!